Dobro jutro, dobro dan, dobrodošli, dragi prijatelji. Herzlich willkommen, benvenuti, buongiorno, zdravstvujte. Hello, ciao. Po precej dolgem času, kjer ni bilo prenosov v živo na vsebine iz starih spisov, kjer smo en lep čas, tradicionalno, klasično, vsako jutro malo pošpejali v to, kaj pravi modrost, kaj pravijo veliki ljudje, kaj pravi literatura. Hvala vam za to, da imate takšen lep okus za raziskovanje, za stikanje, še posebej pa za prakticiranje tega znanja. Vesel sem, da vsak s svojim tempom, vsak s svojim okusom in pa vsak s svojimi trenutnimi kapacitetami gremo v smer tega, da lahko nekje nekoč in pa vsak dan sprot čutimo eno tako res fino pravo zadovoljstvo. Izredno vesel sem bil prečasno spoznanja, da za to, da je človek miren, zadovoljen pa srečen, ali pa saj miren pa zadovoljen, ajde, dajmo tukaj pri tem ostati, ni pogoj, da si popoln, da si povsem brez kakršnih koli pomankljivosti, napakic, rezerv, izzivov, ampak da preprosto narediš vse, kar lahko, s tem, kar imaš vsaki dani situaciji in da je napredek vsak korak v pravo smer. Vsaka mala posodobitev, vsaka mala sprememba in zato bi rad danes pošpejo v knjigico, iz katere smo pred časem že precejkrat brali, to je knjiga Bhagavad Gita, kakršna je, v vers v 12. poglavju, ki nosi naslov vdano služenje, dajanje in pa vers, iz katerega bomo pobrali, pravi pa v sanskrtu takole. Naslov takšen je, so mi še posebej pri srcu, je povezan iz konteksta vsebine, kjer Krišna Arjuni opisuje lastnosti človeka, ki ga še posebej fascinirajo. In sanskrit pravi takle. Om namo bhagavate vasudevaya, om namo bhagavate vasudevaya. V mislih lahko pa tudi vi napišete, katere lastnosti vas še posebej fascinirajo pri drugih. Dvešta sarva bhutana maitraha karuna evača, nirmamo nirahankara sama dukha sukha kshami, santushtaha satatam yogi yatat mandritha nishchayaha mayarpita mano buddhir yomad bhaktaha same priyaha. Prevod v slovenščini. Tisti, ki nikogar ne sovraži, temveč je ljubezniv in prijateljski do vseh živih biti, ki si ne lasti ničesar in se je osvobodil lažnega ega, ki je enak v sreči in nesreči, ki je potrpežljiv, zmeraj zadovoljen in samo obvladan, ter mi z umom in inteligenco osredotočenima name, z odločnostjo vdano služi. Tak bhakta mi je zelo pri srcu. Tukaj napiše Krišna par lastnosti, ki, če jih uspe vsakem od nas, saj v mali meri spraviti v prakso, jaz sem prepričan, da je to nekaj neverjetnega, nekaj zelo prijetnega, nekaj zelo domačega. Tudi verjamem, da sami zihar imate kakšno izkušnjo s tem, da kakšen dan, ali pa vse kakšen trenutek, če že ne, kakšen cel dan, ne čutiš nobene jeze, nezdrave, nobenega sovraštva, nobenega nezadovoljstva, ampak si v ene takem, laj bi rekel, alfa stanju, ne, kjer bi najraj objel svet okrog sebe, najraj bi, ne gre ti skupaj, kako to pa, zakaj se rabimo sploh stvari komplicirati, ne, zakaj si življenje. Včasih na en čud način zastavljamo. In pravi Krišna, da nekdo, ki nikogar ne sovraži, zato rekli, čaki malo, dej ti imam povej, kako jaz ne sovražim ljudi, a ti sploh veš, kaj so mi delali? A sploh veš, kaj mi delali ljudi okrog mene? Jaz recimo sam opažam, kak te življenje, narava oziroma Bog osebno, s časoma, tudi napram tvojim naporom ali pa željam, ki jih usmeriš v to smer, stalno uči višjih nivojev in dobrote in tolerance in potrpežljivosti in ljubeznivosti, kar pa praviloma se omogoči tako, da ti je toliko dogodkov poslan v življenje, ne, zdaj, da ti na tablo ed napiše, lej, vse med rad, pa ne, še bolj med vse rad, ampak
da te življenje testira v obliki tega, da pridejo razni preizkusi, ker je resnično testirana tvoja in mehkoba in dobrota, ker bi rad v kakej situaciji preprosto zagrabil tegljico, pa zagrabil kitaro, ali pa snel, pa zagrabil radiator, pa ga na nekoga preslonil, lepo rečeno, ampak vidiš spet, da, bože moj mili, ni to glih prav, ne? Spet, včasih je treba tudi po mizo dart, absolutno se strinjam, ampak lastnost, ki opisuje Krišna, da nikogar ne sovražiti, izrazito priporočljivo. Na ostalih lekcijah parkrat omenimo, da ne, na kak način se tudi življenje poigra s teboj, če si na karkoli negativno vezan, se pravi, da karkoli sovražiš pod narekovanjem, boš dobil najverjetnije to v življenje svoje. Najverjetnije v življenje, ali preko otrok, ali preko sosedov, ali pa preko lastnega uma, lastnih čudnih želj, kar naenkrat. In ja, reče se, da prijedani, oziroma človek, dober človek, bakta, da nikogar ne sovraži. Nikogar. Čeprav tebe včasih, kdo fejs čudno gleda, ali pa nisi pri srcu marsikerem, da ne bi smel nikoli do nikogar gojiti sovraštva, nezdravih čustev, fovšije in stvari povezane s temi neprijetnimi in nedobrodošljimi čustvi. Temveč je ljubezniv in prijateljski do vseh živih biti. Vidite, tukaj je ena taka lepa definicija, verjamem, kaj pomeni resnična dobrota, biti ljubezniv in prijateljski ne samo do svojega domačega klana, do domače bande, tol pa reče v ruščini skupini, ne, ampak do vseh živih biti. Do vseh živih biti in do veveric v Tivoliju in do kravic na pašniku in do muh, ki zalutajo v tvoje stanovanje in do ljudi, ki so ti zlonamerni in do sosedov, ki se želijo, ki ti meni kamen predstavljajo sam pa tja in do bivših, ki te tako pa drugač tretirajo in do sosedov in do domačih, ki to včasih mogoče malo čudno gledajo, kaj imaš pa to na krožniku. Biti takšen do vseh. Da pa ne boš izpadel naiven, ne, je pa treba se naučiti absolutno ljubezen pravilno izražati v različnih okoljih. Naslednja pravi lastnost, ki si ne lasti ničesar in si je osvobodil lažnega ega. Ne lastiti se ničesar ne pomeni, aha, ok, to so mi vzeli, to so mi ukradili, to ni moje, kar vzem, ne, avto ne rabim zaklepati, vrat tudi ne rabim zaklepati sred geta v Ljubljani. Ne lastiti se ničesar ne pomeni ne imeti ničesar, ampak ne lastiti se neč pomeni ne biti posesiven do nikogar ali pa do ničesar. Vidite, mi naravno večinoma tistim, ki nam veliko sreče, veliko užitka, tistim osebam in tistim artiklom, ki nam veliko tega prinesejo, začneš si, hočeš nočeš lastiti vse to. Rezultat česar je ljubosomje, je za posesivnost, zavist celo. Ne, in zato pravi Krišna, daj se zmeri spomini, prijatelj moj dragi, da ti nič v svetu, kjer si ne pripada, niti ti ne pripada hiša, v kateri živiš, je sicer na tebe pisana, pa dolžen si ti za njo skrbeti, ni pa tvoja. Saj treneri tak, da ni tvoja. In otroci niso tvoji, Khalil Gibran lepo reče v svojih citatih, da otroci niso vaši otroci, ampak so otroci življenja, otroci narave, otroci vesolja, otroci Boga, bi rekli menihi. In ja, in zanimivo je to, da bolj kot se odpoveš, Hakimov je rekel na eni izmed lekcij, Aleksandra Hakimov, da ni se treba odpovedati lastnini, treba se je odpovedati občutku lastnine. Občutku tega, da sem jaz lastnik tega. In bolj kot se naučiš primerno s stvarmi okrog sebe delovati, več vsega dobiš. Bolj kot probaš pa kaj zlorabljati, prej ti bo zletel skozi roke v eni izmed lekcij, Vjačeslav Ruzov, čudovita knjiga nova je šla, moja žena je boginja, krasne vsebine, praktične, opisuje celo to, da tudi potem na kak način deluje fizionomija človeka, se pravi na podlagi dolžine, oblike prstov, zapestja, lahko v veliki meri vidiš marsikaj v posamezniku in pravi, da če imaš veliko prostora med prsti, ko daš roke skupaj, da je velik zraka vmes, da je to znak, da je taki osebi praviloma denar hitro zleti skozi roke in da se neč ne zna, da se zna hitro porazgubiti. In ki se je osvobodil lažnega ega. Kaj pomeni po vaše osvoboditi se lažnega ega? Kako to razumete? Ne. V komentarju pravo podpiše tak.
Bhakta je zato vselej miren, tih in potrpežljiv, tudi če ga doletijo številne težave. Jaz sem eno izmed izzivov, povejte vi meni, kaj si o tem mislite, je včasih izziv. Se pravilno odločiti, kdaj oziroma kaj tolerirati, če se pa ne tolerirati. Ker v spisih piše, da vsak od nas ne bi postal. Kak že gre? Trinada pisu ničena, taro rivasa hišnuna, amanina manadina, kirtanija sadahari. Se pravi, pravi, da bi vsak od nas naj razvijal neverjetno potrpežljivost, toleranco, spoštljivost in pa osvobojenost od tega, da zahtevaš od ostalih spoštovanje. Včasih grejo pa ljudje res predaleč o določenih postopkih in kak tam vedeti? Kaj tolerirati in pa če se ne tolerirati? Kak se vi tukaj orientirate? Imate kako idejo? Imate kako idejo? In v komentarju piše, ljubeznil je do vseh živih biti celo do svojih sovražnikov. Beseda nirmama v originalu izraža, da ne posveča velike pozornosti bolečinam in trpljenju materialnega telesa. Se dobro ve, da se razlikuje od njega. A ste opazili to, da nam daje telo tem bolj kot se s telesom, tem več kot pozornosti telesu posvečaš in vsem, kar je z njim povezano, bolj ti dela probleme, bolj je, bolj ropota, bolj ruži po kosteh, po sklepih, bolj kot si pa osredotočen na neko fleksibilnost, na dajanje, na predanost, pa v veliki meri pozabiš celo na svoje težave. Tukaj v nadaljevanju pravopad še ostale zadeve opiše, ker se ne enači s telesom, je osvobojen lažnega ega. Biti osvobojen lažnega ega pomeni, poznate termin kriza identitete, velik nas se, eni se smatrajo za, jaz sem pa ženska, jaz sem pa štajerc, jaz sem pa posavec, jaz sem pa, ne vem, šovinist, jaz sem pa feministka, jaz sem pa... In stalno napravim temu, zakaj se človek smatra, tudi svoje misli in svoje želje in pa svoje postopke usmerja. In je zato priporočljivo v spisih, da vsako izmed nas poskuša trenirati pravi ego, ne, da se znebimo, da poskušamo ubiti ego, se pravi, zdaj pa mene ni več, tukaj sem, pridite, gaste me, kukar vam paše, ali pa da smatraš, da nimaš ega, če si nekje nikako tam pod pojsla skrit, hkrati pa veš, da bi imamo nekaj pameten ga narediti, svojo dožnost upraviti, ampak da poskušaš ego preusmerjati v to, da ne razmišljaš o tem, kaj bi jaz tukaj naredil, kaj se zdi po moje prav, ampak kaj dejansko je prav. Kaj narava hoče, kaj življenje hoče, kaj vesolje hoče, kaj Bog hoče. To je naš pravi ego. In jaz sem tukaj še kar izzive. Vidim, da je včasih izziv spustiti, ne moreš kar tako. Aha, zdaj pa zanj sem eno zanimivo situacijo. Ravno na dvorišču pred blokom sem sred dneva mantra izgovarjal, drugače večinoma zjutraj to naredim, da kak nafilaš dozo energije, inspiracije za čez dan. Takrat sem šel pa čez dan ven in na en tak lep način se uspel sredotočiti, sedeti na sonček, na gongico moj za gonca. In ravno mi pride na um misl, srku, Bože moj, jaz zdaj pa res cajt, da neham pretjerano poskušati kontrolirati karkoli. Ampak da probaš vedno imeti v prvem planu resnično najviše dobro. In da se na en način osvobodiš željo potem, da se ne zdravo mešaš v svet okrog sebe, ampak vedno probaj delovati v najviše dobro. Zato je trening. In v istem momentu, ko mi sam ta želja se od nekje porodi, me pokliče moj dober prijatelj, ki ima ravno danes rojstni dan, on je ta, ki ga večkrat omenim, da ima čudovito, krasno družino in resnično ima neverjetno lep primer krasne, zveste, predane, srčne familije. In me kliče ti, glih sem tukaj v Ljubljani, mim tvojega stanovaja se pelem, ne gremo tam nekaj pojesti. In smo imeli čudovito popovdne, 3-4 urce za otroke, vse hčerkico staro 6 let, nekaj 5-6, sin star 2-3 leta. In to zakaj govorim? Zato, ker človek verjame, da trpi predvsem zato, ker ima nezdrave filme v življenju. Nezdrave filme. In ker nezdrave filme poskuša drugim, to je še posebej nezdravo, ker jih poskuša drugim predstaviti, usiliti na čud način. In bolj kot to delaš, bolj se ti drugi upirajo, bolj te buča boli, bolj se ti stvari rušijo v življenju. Zato Krišna pravi,
da se treba osvoboditi lažnega ega in dojeti, kdo si, kaj si in pa kaj tukaj delaš, je rekel pred leti gospod Buda. Buda. In naslednje, ki je enak v sreči in nesreči. Draga ekipa, vam uspe zadržati isti iskren srčni nasmešek. In ko dobite 13. plačo, nepričakovano, in ko ste izbrani za krajana meseca, za službenca meseca, in ko vam partner, vaš ženo, mož, ono, cvetje, pripravlja masera, stopala, ko daje vse od sebe. In hkrati takrat, ko se ti vse ruši, ko te blatijo, ko te kritizirajo, ko kaj zgubiš, ko zgubiš službo, ko si ob zdravje, ko si ob... Jaz osebno vidim, da nisem ravno, ni glih ista zadeva, ampak postaje pa vse lažje z leti, ko vidiš, da je daleč najbolj na zifer. Preprosto probati en tak mentalni, mental equilibrium, se reče v angleščini, držati eno tako dozo vsega, ker človek ve, da se stalno dogaja v svetu, vidite, in različni različne stvari, od tega, da te narod hvali, slavi, pa super, svaka čas, bravo, rešil, hvala ti, hvala ti, pa dan dva zatem, včasih isti ljudje, včasih drugi, pa na čist drug način reagirajo. In zato modrost priporoča, da se nehamo preveč po nekem tem vlakcu smrti voziti, kjer te premetava od visokih višin gor do fejst nizkih podmov, ne, do nafte, ampak da probaš se zavedati, da lej, tukaj sreča, nesreča, pride samo od sebe, odide včasih samo od sebe. Reče se, če si fejst srečen, če si fejst v ekstazi, draga dama, vse ok, ne, vse hrašo, bo hitro minila. In hkrati, če si fejst slabe vole, fejst nesti, če imaš fejst veliko problema, tudi ne se preveč sikirati, preprosto bo čas hitro stvari oziroma karte spet premešal. Naslednja lastnost. Ki je potrpežljiv. Potrpežljivost je ena izmed saj men osebno ena najtežjih lastnosti za kultivirati jo, ker ono, ne, mi bi radi, da se stvari kar zgodijo, ne. Tak navajen si ga na joystick pritisniti v mladih letih, tup, pa je bilo, ne, nov level, pa je prišlo, ok, pa si pripravljen, pa si bo navajen malo mamici pa atiku potožiti, pa sta hitro prinesla ene stvari, življaja pa ima svoj timing velikrat. Tako da, biti potrpežljiv do drugih in pa predvsem tudi do samega sebe, da si vzameš čas za določene spremembe, da si potrpežljiv sploh do misli, ki te časi pride na pamet, da veš, da je na časih, na katero ni treba niti reagirati. Ste pa neke stvari komentirali. Sabina je napisala, če se nabira jeza, ko je krivica do drugih, biti malo bolj glasen in napomniti bolj ostro. Gledajte, absolutno, jeza služi temu, Krišna isto ni, Arjuna ni rekel v Bhagavad Giti, ko se je dogajala krivica, se pravi, ko dinastija ljudi, ki so imeli čudne interese, poskušala oblast prevzeti, ni rekel tam napet nekam grmovje, pa ne, hare, hare. Ampak je rekel, prijatelj moj dragi, ajde, ti si tle odgovoren za to, da se red vzdržuje in probi narediti to, kako se reče. Tako da, je pa vse treba delati iz dobrote. Če želiš kogarkoli korigirati, če želiš kogarkoli poučiti, karkoli je treba obvezno iz zdravih, lepih, čistih, sočutnih, spoštljivih motivov delati. Drugače ne bo mogel narod ničesar slišati. Ko da včasih je treba udariti po mizi. In jaz sem evo, sam za sebe opazil, da sem pred leti naredil napako v obliki tega, da sem preveč nezdravo toleriral določene postopke ostalih. In bi mogel že v samem začetku dariti po mizi pa reči, le, kaj je za to, kaj vam je. Je res treba tega. In je zato, vidite, kak pa do tega prijeti, preprosto modrost, praksa, čas, literatura, dobri ljudje in pa kot kralj vseh odločitev, intuicija v srcu. Intuicija v srcu. Da pa te ne bo, da te bo pa res lepo peljala, pa probi tudi opazovati, kako jo res lepo zbuditi in pa okrepiti. Potem pa zadnje lastnosti, ki jih v tem verzu piše, zmeraj zadovoljen in samo obvladan. Ta je tudi izjiv, zmeraj biti zadovoljen. Ste pazili, reče se, da tisti, ki so poročeni, hočejo ven iz zakona, tisti, ki so ločeni, hočejo v zakon. Ko si v službi, velikrat hočeš domov, ko si doma, hočeš v službo.
ko si lačen, hočeš jesti, ko se naješ, zmeri nekaj. In zadovoljstvo, kako do tega prideti? Kako do tega prideti? Jaz vidim, da najem ga da to, da delam veliko stvari, ki jih rad počnem. Pravopad pa v komentarju drugega verza pravi, da zadovoljstvo pride za razmišljanjem in delovanjem za dobrobit ostalih. Je to ključ do zadovoljstva. Ampak ne ostalih v obliki tega, ne kaprice svojih sosedov ali pa celo zlonamernikov izpolnjuješ, ampak da na inteligenten način, skladno z znanjem, z modrostjo in pa z višjimi učenji, deluješ za dobrobit ostalih. Da je to poanta do zadovoljstva. In hkrati je pa zadovoljstvo največja askeza za um. Na naše misli. Ker vidite, glava bo stalno probala bo iskati. Čančela je zrast v sanskrtu za um naš. Stalno skače ko opica. Sam pa tja. In se izrazito nerada osredotoči na eno zadevo, na to, kar ima. In zato, evo, sam zjutraj, vsako uro, vsako jutro poskušam to opico malenkost šolati, oziroma jo udomačiti, tako da mantre ravno zaradi tega ponavljam, da se naučim in potrpežljivosti, ker več minut oziroma dobro urce ponavljam različne mantre. Sočasno imajo mantre še subtilen efekt na človeka v obliki tega, da pomirjajo um, čistijo um, osredotočajo um in nekako tak opazuješ, raziskuješ, kak se mal po mal, vse od teh lastnosti, ki so tle opisane, obujajo v naših življenjih. In pa naslednja lastnost, samoobvladan, termi z umom in inteligenco osredotočenima name z odločnostjo dano služi. Vidite, naš um je vedno na nekaj fokusiran. Je tak, ali je fokusiran na profit, ali je fokusiran na mnenje ostalih, ali je fokusiran na, ne vem, na lastno užitek, na lastno korist. In zato se tukaj priporoča Arjuni, pravi, dej, probi vedno osredotočiti na, evo, na najvišje dobro ali pa na Boga osebno, priporoča Krišna. To pomeni, da ne boš zdaj, ko drve žagaš mislo tam, ne, koliko ima, ne, kake ima pa nohte, pa kam pa okrog vratu, na slikah, ne, Bhagavan, ampak da probaš vse, kar delaš, delati v tem širšem kontekstu. Ker en izmed citatov v modrosti je to, da takrat, ko je želodec zadovoljen, je tudi celo telo zadovoljno. Se pravi, če daš želodcu pravo hrano, ki jo telo rabi, hranila, vitamine, minerale, ne, avtomatsko po celem telesu želodec to hrano pošle. Če pa samo hrano ješ, ki pa jezik okusna, se pravi, če bi pa sam pico non-stop jedel, pico pa tortico pa še kaj sličnega, pa jezik mogoče bo zadovoljen, ne bo pa telo zadovoljno. Bo znamit ono, ne, da bojo razne vnetja, da bojo razni spuščaji, ne slaba prebava. In zato je v spisih priporočeno, da vse, kar delamo, delamo za njegovo ali pa za najvišje zadovoljstvo. Kar je pa tukaj zdaj, jo, pa posle pa Andrej vsede pa reče, pa čaki moj. Zakaj zdaj, ne, isti si ko moj fater, ne, pa moj oče ni tak, da bom jasno. Isti si ko moja mama, isti si ko sosed, isti si ko bivša, isti si ko šef. Vsi bi radi sam za njegovo zadovoljstvo. Zato rekli, pa kaj s tem, a je blesel, a je isto on, Tomas, a je isto on, tako ko smo mi. Čudim, a smo res, a celo Bog je egoističen, a kaj, pa kuk je prav, kam smo to prišli, Bože, moj mili. Povejte mi, kak si to razlagate. Ravno včeraj mi je ena gospa iz mailing liste odjavila, za katero vem, da je v preteklosti ogromno dobila od literature, ki se deli. Hkrati me je pa pred časom vprašala, pravi, ampak zakaj mora biti glih on, jaz pa tukaj majčka, na zakaj je glih on? Ne? In se rekel, lej, jaz sem se tudi to vprašal pred leti, hkrati pa verjamem, da je to eno to zroko tega, zakaj patimo, predvsem veste obliki časa. Zato, ker nekaj, kar je najtežje nam sprejeti, vsaj večini, da je veliko ljudi rado posluša o duši. O, ljuba duša, življenje traja, življenje je večno, fino, karma, super. To nekaj mere pol te stvari spravimo v red. Hkrati je pa nekaj najtežjega, sploh za lažni ego slišati, povejte mi vi kaj. Povejte kaj. Ester je zapisala, samo obladovanje je večkrat na preizkušnji tudi pri meni. Zato, vidite,
Beseda Govinda Adi Purusha Tamaham Bhajami. Lahko ti povem sam, Ester, da kadar zjutraj govorim o Bhagavad Giti pa o spisih, mi je lažje tudi tekom dneva biti fokusiran, osredotočen. Super zdravilo, govoriti jezik, uporabljati za smiselne stvari. Rečeno, da če jezik uporabljaš za to, da govoriš o modrosti in da poslušaš o modrosti, plus, če ga tako uporabljaš, da ješ prečiščeno hrano z ljubeznjo, pripravljeno vegetarijansko, prasadam se temu reče, da bo naravno 100-krat lažje vse te ostale stvari obladovati. Zdaj pa, da ne bomo samo umetno obladovali, vidite, čutili tukaj lesnike sred Ljubljane, ne, sred Kali Juge, sred poletne sezone kopalk pa bikinijev, da boš lažje obladoval čutila, pa pravi, angažiraj jih. Angažiraj jih. Kakimo je neni izmed lekcij rekel, da, je, da smo nezadovoljni pa nesrečni samo zato, ker čutil ne angažiramo v predanem služenju ali pa v delovanju inteligentnem. Samo zaradi tega. In sam vidim, kadar je preveč ono, ne, se pravi, če čutil ne angažiram jezika, da govorim stvari, ki so resnične, smiselne, praktične, modre pa svete, bo energija v telesu ostajala in bo v umu začel noter vret. In ne ravno v stvarih, ki so resnične, modre ali pa svete, ampak ki so ravno kontra. In ostalo je enako je za vsemi ostalimi deli telesa. Zato je to ta veliki čar bhakti učen, ki pravijo, da ni treba nič pustiti umetno, ni treba družine pustiti, niti podrazno, ne da ni treba, niti se ne smeje po nepotrebnem. Ne, da je treba iti za puščavnika gor v puščansko, na dolo puščansko jamo, nek čisto čošak, ne poden kapnik spat. Pravi, nič od tega ni treba narediti. Samo nauč se vse, kar imaš okrog sebe, videti kot del Božje svete energije. To je to. In ženo svojo, in dom, v katerem živiš, in telo probi na enak način videti. In znaš s časoma začetna izredno, to se vidi pri nekaterih izmed vas. To se vidi, ki sijete vdaleč. Še pred časom mogoče razni izzivi, potrtost, nezadovoljstvo, tesnoba, strah, zmeda, stres, v parih mesecih kvalitetnega prakticiranja. Priporočil modrosti, ki jo učijo in torsunov, in bhakti tirta, in pravopad, je sprememba neverjetna. Do taki mer, da se narod okrog vas čudi, učitelji, dohtari, kak je to možno, kaj pa ti delaš? In ravno, evo, pred kratki sem dobil novinska enega fanta, ki se določene stvari uči od mene, kjer se tudi vidi, da če je človek pripravljen prakticirati ene stvari, spremeniti kakšno malenkost, izrazito, hitro, spremembe in pa napredek. Tako da, verjamem, da je najteže, tisto, kar sem vas vprašal, sicer Rok je napisal, najbrž to, da smo sami krivi za vse. Nismo sami krivi za vse, Rok, sami smo odgovorni za vse. Prav ja, poanta podobno, sami smo odgovorni za vse, kar se nam dogaja in tukaj se veliki napredek tudi začne. Ko človek v polni meri prevzame odgovornost za vse, kar se mu dogaja, takrat je, lahko rečemo, novo rojstvo, takrat si zacahnete na koledar, evo, tukaj lepa praznujemo od zdaj naprej rojstni dan. Ne? In kar drugače, dokler tega ni, je dejansko bolj kot ne obsojanje, ne občutek žrtve, kar se vidi na zelo, lete, nekdo, ki zna natančno ljudi poslušati, lahko zelo natančno vidi, kdo živi v modu se žrtve in kdo ne. In upam reči, da 99% nas, na žalost, živi z občutkom žrtve. Ali starše delno krivimo za neki, ali partnerja krivimo za neki, ali prednike krivimo za neki, ali politični sistem krivimo za karkoli. In zato je največja osvoboditev tega, da vidiš, da vsak od nas stalno plete, da sistem tudi ni neka živo bitje. Sistem je seštevek vseh nas, junakov, ki vsak na svoj način delnice svoje ne, vlagamo. Delnice pomeni pa energijo, sredstva in sposobnosti in tak naprej. In najtežje verjamem, da je za posameznika sprejeti eno dejstvo. To pa je, da smo, da daleč najlažje lahko uživamo. Preko tega, da dajemo ali pa da služimo. Da služimo. Ne? In Išvara pomeni nekdo, ki vlada.
Ne, išvara pomeni kdo, ki vlada. Rečeno, da vidite, vsak od nas poskuša vladati tem svetu. Zadnji sem en krasni citat prebral od enega duhovnega učitelja, ki pravi, da Bog v ta svet pride zato, da bi izkusil to, kako je služiti, kako je biti njegov sluga. Zato rekli, čaki malo, to malo mi ni jasno. V spisih, Bhakti spisih je opisano, da je pred 500 leti prišel enega posebnega dogodka, kjer je ena posebna oziroma vsevišna osebnost. Zato rekli, čaki malo, to malo z rezervo, jaz vzela to, mi bih bliz. Ampak, evo, recimo, vzemo, da je to teoretično in pa praktično izvedljivo. Da je Bog iz lastne radovednosti, ker ga je zanimal, ne, prav le kuk te moji prijedani, kuk moje te svetniki, moji bakte uživajo, kak so srečni, ne, celo bolj kot jaz včasih, pravi, jaz bi rad videl, rad bi začutil, kakšno srečo oni čutijo v tem, ko v mene služijo. In da je on osebno se pojavil kot njegov prijedani. Ime osebe, zanimivo, on je oseba, zaradi katere naj bi šel Krištof Kolumb v Indijo. Ker ste sedaj vprašali, zakaj je takrat glih Indijo, v Indijo hotiti, ker odkje se mu ta želja porodila. Ker je imel zanimive sanje, parkrat, plus astrologi isto, takratni evropejski, so zaznali, da se je izrazito posebno osebnost v Indiji pojavila. In ta učitelj, pa zato lahko dam primer, ker vidite, da kdaj praviloma bolj služiš. Meni je sicer zelo lepo, ko me nekdo nekaj lepega naredi, zelo si hvaležen, ampak če bi mogli se odločiti za eno, hvala Bogu se nam ni treba, ne, za eno od teh dveh, kaj bi raj, kaj je vrhovna kraljeva sreča, to sploh dame še posebej veste, sreča, dajati, služiti ali prejemati, dobivati. Zato rekli, ja, oboje mora biti, apsolutno se strinjam. Tudi v Bhagavad Purani je opisano, da so edine potrebe nas vseh, ljubiti pa biti ljubljen, samo ti dve. Ampak, če bi se mogli, zdajte, pa ponavljam, ni se treba, če bi se mogli samo za eno odločiti, za katero bi se odločili? Zato, da dobivate, ali zato, da dajete? Ker primerite občutek, kakšen dober občutek je, ko nekomu res nekaj lepega narediš, ko res nekomu nekaj lepega daš. In ta učitelj je zapisal to, da pride Bog v ta svet, da začuti, kak je biti sluga. Dejansko je on non-stop sluga naš, ker vidite, vse nam daje svetlobo, toploto, podn pod nogam, telo nam je dal, vse nam je dal. Da ljudje, oziroma duše, pridemo pa v ta svet, ker želimo počutiti to, kako je biti Bog. Ne? In če bi bil sam eden takšen, ne bi bilo nobenega problema. Ne? Ono, cel planet za tebe, fino. Ne? S tem, da ni samo eden takšen. Je še eden takšen tukaj 2 metra stran, pa eden takšen 2 metra za mano, pa eden takšen 4 metre, en štuk nad mano, vsaj eden. In nas je še kar precej takih. In zato to učimo en od drugega. Potem pa pod vplivom časa, pod vplivom naših karmičnih reakcij, pa lekcij, si pa pod vplivom milosti ljudi dobrih, s katerimi pridemo v stik. Začnemo večinoma razvijati okus za to, da vse bolj spoznavamo, da počaki malo pa. Ne, vidite neke citate, ki so jih tudi spoznane, ki so jih veliki ljudje opisali, da je užitek v dajanju, da je evo, celo leadership že te stvari dojame, servant leadership. Gandhi je zapisal, najbolj sebična stvar je dajati. Zakaj? Ker imaš dejansko sam največjo korist in zakaj, kak je pa to s temo povezano? Ker modrost uči, da je naša največja poanta ega, lažnega, da zahteva pozornost, zahteva uživanje, zahteva kontrolo ostalih. Da je pa naravni položaj duše vsazga izmed nas. To ne dajemo, da služimo in da lahko znotri tega daleč najbolj uživamo. Kar so kristalno jasno dojeli Pedro Opeka, Mati Tereza, Sveti Frančišek, Šrila Prabhupad, Oleg Gennadijevič Trsunov, Aleksandar Hakimov, in ljudje, ki v praksi kažejo, kaj pomeni dejansko življenje. Stop existing and start living, je ena pesem, ne, ki poje, kjer Jackson poje, nehite, probati samo obstajati, ampak začnimo dejansko živeti. In zato je to, verjamem, tisto, kar, čemer se je najtežje odpovedati. Predvsem tem občutku, da če pa ne bom zdaj več kontroliral ali nezdravo partnerjev ali pa sosedov ali pa žlahte, da zna biti problem. In tukaj je, zdaj pa kako to zaupanje razviti, imate kako, kako je to vam uspelo?
Ker drugače ne bi takih lekcij poslušal, če naj bi vsaj v mali meri imeli zadeve razvite. Kak je vam uspel vsaj v mali meri začeti zaupanje v to razvijati, da dejmo dajati brez, da zahtevaš, pa da pričakuješ, da dobiš kaj nazaj. Kak je to vam uspel? Ker jaz vem, da če ne bi tega primera v praksi videl, jaz ne bi mogel samiti. Ampak bi naravno na podlagi bolj ali pa manj oportunističnih primerov iz vsakdanjega življenja, ne, probu sebe zaščititi za debelo plastjo neke javne podobe, ne, javne fasade in pa stalnega trgovanja, kšeftanja, biznisa, ki te pa v končni fazi ne zadovolji. Eda, zmeri nekaj manjka. Če že ne manjka v špajzu ali po hladilniku, tam ne manjka, tam praviloma nikjer ne manjka pri večini nas. Kje manjka? Manjka tukaj, tak čutiš, da nekaj, ono, kr... Po vse vidiš pojesla, ono, vaservagi, špajza polna, kuhna, ono, čista, sred, pod streho si. Kar nekaj, ono, kar. Ne. In zato je ta pesem tak lepa. Govindari, Gopalari, Jayo Jayo Devari, Govindari, Gopalari, Jayo Jayo Devari, Jayo Jayo Devari. Kristina pravi, da je dajanje razvila skozi vzgojo in vzor mojih staršev čutovito. Reče se tudi, da je, vidite, rojstvo v družini poštenih, dobrih ljudi, neverjetno dober luksus, da je to en znak, zelo dobre karme, učijo spisi. Če so pa poleg tega, se pravi, ali imajo zelo mehko srce, ali so pa poleg tega še materialno uspešni, tako da ne rabiš ne za eno, ne za drugo skrbeti. Tako da ja, vsak od nas, vidite, rabi ta vzor. Zato Hakimu zvesto na lekcijah in pravopat nagovarja ljudi, postante, probimo, poglejmo, kaj svetu manjka, kaj svet rabi. Sabina prav po zadovoljstvu srcu, kot da te Boža in objema, takrat počasi zaupanje. Plus, gledajte, velika umetnost je tudi pravilno balansirati. Eni ljudje bi radi imeli sam Boga radi, eni bi radi imeli sam sebe radi, eni bi radi imeli pa sam druge radi. In to troje se izrazito lepo balansira. To je simptom tega, da je človek v vrlini, da pravilno vidiš in odnos z življenjem, z naravo, z vesoljem, preko odnosov z vsemi ostalimi. Da nam bo pa tukaj lažje, je treba pa pravilne pozicije glede tega, da veš, kako daj kje delovati, v odnosih stopiti, ker drugače se ti ne bo življenje razkrivalo. To je del protokola, draga ekipa, tako to preprosto je. Zato sem sam zelo hvaležen, da sem pri Torsunu začel te stvari poslušati. Ne samo neka znanja ezoterična, kak je v duhovnem svetu, pa koliko je gor planetu, pa take zadeve, ampak preprosto kako skozi odnose vzpostavljati harmonijo, mir in tudi preko tega doživljati nenavadna presenečenja, skrivnosti različne in pa sebi naprav zadovoljstvo. Tako da, ja, in zato dajmo probati pogledati. Svetu ne manjka več, ne vem, več železja, več plastike. Ampak predvsem ljudi verjamem, ki bi znali druge razumeti, ki bi znali vračati sovraštvo ostalih za svet. Ja, tukaj imam en buket vas, za vas, izvolite. Ne, ki bi znali vračati, eden ti špukne ali pa ti vrže kamno hrbet, ti mu prineseš, kamo rečeš, le, tukaj sem ti. Tukaj imam nekaj za vas, prd sem prinesla za vaše otroke. Ne. Spet napravim zdaj, da bomo provocirali kogarkoli, ampak da se naučimo vračati, vidite, in to pravi Krišna Giti, prav take ljudje, take osebe me fascinirajo. Še enkrat lahko gremo skozi to, ki nikogar ne sovraži. Tudi ljudi, evo, nekateri ste imeli grozen tretma staršo, se pravi, nekateri ste imeli božanski tretma strani staršo, nekateri ste imeli res čudni tretma strani staršo. In vidite, kako zdaj tudi oseb, ki so nam res hude zadeve zadali. Pravi, da tudi takih vseh ne sovražiš. Tudi takih, preprosto vsak od nas gre po svoje. Kako pa to razviti, se pravi, odsotnost jeza, odsotnost sovraštva? Ko se odvežeš od postopkov, ki so se zgodili. To ne pomeni, da probaš zatreti karkoli, ampak da probaš naditi neprijetne izkušnje za dozo zadovoljstva, ki jo dobiš, ko v pravo pozicijo stopiš. To pomeni, ko začneš primerno znotraj delovnega okolja delovati, ko se v pravo pozicijo doma postaviš, določene stare rane, stari fleki, se zacelijo, ker tako hitro se stvari povežajo. Zato verjamem, da je
dobrota, dajanje, predanost, srčnost, reče se ljubezen, ne, v literaturi, da vse zdravi, da bo pa ljubezen res prava, pa da nam je pa treba biti glavo imeti. Kako imaš rad škorpiona, ko ti v stanovanje pride? Ne, boš nekako probo najde ten listek, pa ga, ne boš ga zdaj ubijal, pa ga. Buci, muci, moj mali. Isto pri ljudeh, če vidiš, da imaš upravka s škorpionom, ne, ki je, ne, ki te useka tak, da te še 20 let potem hrbet peča, boš z njim na drug način deloval. Če imaš pa upravka za, kaj mi poje ptičica, ptičica, sinička, če imaš pa sinička, ne, sinička, pa laboda pri sebi, zaprav dobričine, preproste osebe, s takimi boš pa drugač delal. Zdaj bo rekel, kjer, ja, pa je to sodvojna, ni sodvojna merila, to je preprosto inteligenca, draga ekipa. Tisti, ki je v hram Mati Tereze v Indiji, ki so, molotov, ki je metal, do njega ne bo imela istega tretmaja, kot pa do otrok, ki pridejo k njej po zavetje. Pedro Peka isto na enega, ki je, ima tudi prav različne dogodke v skupnosti. Različne ljudi, različno tretiraš in to je znak inteligence. In naprej prav, ljubezniv, prijateljski do vseh. In kar ne pomeni zdaj, da se ne raziziš, da se razume. Včasih vse, kaž pomeni, rečeš, pa kaj z vami tukaj, zakaj ga biksate? To pomeni, da si resnično prijateljski, ampak veste, do česa nas učimo drost biti prijateljska. Ne do teles ali pa do ega ljudi. Zdaj, bom bolj prav rekel, ne samo do teles ali pa do ega ljudi. Ampak resnično biti prijateljski predvsem do duše posamezni. To pomeni biti pravi prijatelj nekoga. Jaz lahko do ega nekoga zelo prijateljski, pa ko mu nekaj ne uspe, ja, to so barabe, zihr so te prevarali barabe, ne, ti nisi nič ni to, ti si super, ti si angel. Do ega si prijateljski, do človeka, do sebe si pa dejansko sovražen. Ker mu omogočaš, da tone v probleme, v nevednost, v iluzijo, lahko tem rečemo. In zato to tukaj vidite, kako biti prijateljski, kako z občutkom delati. Včeraj sem, eno rank smo šla s kolegom iz obale, se začuti, ne, kako tudi kot človek lahko kakaj situacije razume, sliši, prebavi. In to je veliko enih stvari, ki jih je dobro v obzir vzeti, spoh tisti, ki delate za ljudmi, tudi, zavete, koliko, ki imate otroke, je treba biti zelo takten pri marsičem. Ne, in to je vse, zato rekli, ja pa to, ki imam pa cajt, to je segment ljubezni, draga ekipa. In zato verjamem za sebe, da se bom to naučil ali pa začel učiti v še večji meri preko otrok, v družini, spoh največ tega vidiš, kak je treba biti takten, pa pozorn, na prav način. In Jerma prav, da je bila ravno v Bosni in na vsakem koraku lahko daješ, ker je veliko revščina, ampak ne moreš sem in te boli srce. Ampak po ene strani je to njihova pot ali ni tako. Tudi zato, lete, dajati vedno vsem na inteligent način. Največ, kar pa lahko daš ljudem, verjamem, je, če jim daš, če jim pokažeš možnosti, če jim pokažeš njihove kapacitete, ki jih imajo, če jim pokažeš vzroke za to, zakaj se nam včasih je zalomi. In zato verjamem, da bo znanje, ki se deli, ki je v knjigah pravopadovih opisano, da bo šele čez desetletja bo narod dojel, kaj smo dejansko dobili. Kaj smo dejansko dobili, ker danes se velikrat vidite sam za humanitarno aktivnost ali pa za altruizem se smatra, če nekoga nahraniš. Kar absolutno, lačen Bhagavad Gita lekcijo poslušati, tudi nimaš nobenega okusa za to. Ampak poanta, da ne bi smel hraniti samo teles, ker telesa spet, če sam telesa nahraniš, skladno za učenje modrosti, lepo, da pomagaš, ampak je to sam na telesni ali pa na materialni ravni. In pravi, na večni ravni nismo nič kaj hodo veliko naših izzivov rešili, če smo se naučili samo za telo skrbeti. In zato predvsem tudi znanje deliti naprej o odgovornosti, o življenju, o času, o dobroti, o poštenju, o srčnosti, o duši, o nadduši, o našem večnem odnosu. Da če uspeš to zlepo zbalansirati, kar verjamem, da so sploh določeni učitelji, Radhanand Swami, eden izmed njih, Bhakti Tirtha Swami, drugi, Aleksandar Hakimov, na zelo lep elegantni način balansirali in skrb za telo, in skrb za razum v obliki znanja, modrosti, skrb za um v obliki dobre družbe, skrb za dušo pa v obliki odpisanih sistematičnih procesov, preko katerega lahko dušo in začutiš in jo tudi na najvišjih nivojih povezuješ. Tako da, je
Zato in tukaj sočutja vidite do vsega tega med. Do vsega tega med. In do telesa, in na drugih nivojih. In naprej pravi, zato ja, prijateljski do vseh živih biti, biti, vidite. In do vseh, tudi do tistih, ki jim razum ne dela. Mi smo večinoma lahko, evo, do sirot ali pa do ljudi, ki so v predeljih takih doma sočutni. Dajmo iti na naslednji nivo tega sočutja. Kaj to pomeni? Ko viš, da eden, ki je žleht, da ta zga bodo sočutni. Ko viš, da enega, ki ima razum popolnoma prekrit, ki ima druge posega nezdravo, ki je nasilen, do takih tudi biti sočutni. Ne? Petra pravi taktiziranje, če oseba senzitivno začuti, da ni bilo izgovoreno vse ali resnica in lahko prije do nezaupanja do osebe, ki taktizira. Glejte, taktiziranje treba v kontekstu razumeti. Jaz sem prej to opisoval v kontekstu tega, da če vidiš, da je oseba, s katero si v stiku, da je imela dost, ali pa da rabi počitek, ali pa da rabi čas za sebe, ali pa da rabi prežvečite na stvari, ki jih je slišala, je treba si vzeti čas za to. Če vidiš, da kot ženska ene stvari, kao razumeš v odnosih, pa če mož v neki, mogoče ne gre v glavo, ne more slišati, pa če samo ego vključi, ni to taktiziranje, če ti to zaznaš, ampak je zdrava kmečka pamet. Zato tukaj lahko podarim, da je sočutje ena izmed daleč najbolj važnih kvalitet v življenju, če želiš res, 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 res drugim pomagati. Spet, vsaka situacija je drugačna, se razume. Želim samo to omeniti, da je treba biti takten povsod, kjer si. In to ni diplomacija, to ni manipulacija, ampak je preprosto uporaba zdrave kmečke pameti. Primer, jaz če želim znanje deliti povsod, jaz ko v šolah predavam, jaz ne moram na isti način, kot takole, ko z vami govorim, predavati. Jaz, ko predavam, včeraj sem bez manjše skupince na obali, drugač predavaš, kot pa, ko si za 6 let starimi otroki. In verjamem, da je to ravno visok nivo modrosti, evo, da znaš kraj, čas, okoliščine zaznati. Dokler tega ne znaš pravilno zaznati, ne bo polnega izkoristka tega, kar misliš, da znaš, pa da razumeš. In ne boš imel polne spoznaje, ali pa vsaj evo, kvalitetne spoznaje, kako močno lahko čutiš posod, kjer si. Božansko energijo, joga, maja se reče. Ali pa po domače, da si v pravem času na pravem mestu. Neko tako izredno toplino, izredno sinhroniciteto, reče o temu v novodobnih učenjih. Če pa mučkaš, je pa to nekaj druga. Petra, kar si upisala je, jaz sem pa pred leti, ko so večina ljudi že vedelo, da evo, vedeš pejem, pa da mantre, pa te stvari spoznavam, ampak sem pa skrival včasih to, ker sem smatral, da aha, če bom jaz preveč odkrito, ne, če bo ljudje vedeli, zakaj gre po boja, bo je to tako iskako religijo, pa sekto povezali. In to je pa druga stvar. In sem tudi opazil, tudi preko komentarjev vaših, da vam je bolj všeč, da se zdaj malo bolj odprto še enih stvari govori. Hkrati pa vse se naučite, naučimo biti. Ne, kako biti v različnih okoljih, v službi recimo. Če vidite, da ljudje, sodelavci nimajo, da vznemirjate kogarkoli, se tudi sami vprašajte. A dejansko hoče, ali pa je prav, da jaz kogarkoli znamerjam, ali tukaj delujem vsaj v mali meri iz mojega lažnega ega. In sem prepričan, da boste s časom za introspekcijo, plus ene stvari je za introspekcijo težko uvideti, je treba malo ekstrospekcije, se pravi, ti mora nekdo od ozonja ene stvari povedati, da vidiš, da ja, prijatelj me dragi, to je bilo povezano s tvojim lažnim egom. In ena od zadnjih fint lažnega ega je, zakaj pa radim učitelja, jaz sam to naredil. Ker ego bi rad stvari delo po svoje. Sploh, ko ima občutek, da več ve od večine sveta okrog njega. In to je ena izmed zadnjih tudi fint, pa katero večinoma človek malo zagazi. Ampak čas, življenje, iskrenost tudi na tem področju stvari posodablja. Tak da, ki si ne lasti ničesar, smo rekli, tudi znanja si ne bi smel lastiti, ampak ga deliti naprej. Deliti moje znanje, moje kako moja knjiga. Preprosto sem jelej, do neke mere sem zacahno stvari interpretiral ali pa citiral velike avtorje, pa s pomočjo vlastnih izkušenj tudi ene stvari še povdaril zraven. In se je izsvobodil lažnega ega, se pravi, smo o tem malo več danes povedali, ki je enako sreči in nesreči in ko te slavijo in ko te blatijo. Zanj sem en, spet, danes sem se zjutraj slišal s prijateljem dobrim, Dama na Krišna, nekateri ga poznate, je pred kratkim krasen citat zapisal tudi na splet, kjer je zapisal, o, ko si deležen aplauzov, ne, si aktiven pa kreativen, pa ko pa aplauzov ni več, ne, pa kar zgineš.
In me dal zamisliti, evo, zato ker sem evo, bil pred kratkim, da me srce oprem, deležen resnično velikih, močnih, upam reči, zlobnih komentarjev. In ono sem si vzel malo časa, da imam to pogledati, kaj je za to, ali res to, kar sem slišal, ali to res treba obzir vzeti. Pa pa sčasoma skozi nek ekstrakt lepi narediš, da vidiš, lej, jaz verjamem, da preprosto gremo naprej, porablja razum. Dojemi, da se različno včasih, celo, evo, en avtor je zapisal, da zavist probi interpretirati tako, kot en tak nenavaden tuji jezik, občudovanje nekaterih. In Sabina pravi, iskren, intakten, umetnost, zato vse je v umetnosti balansiranja. Se v končni fazi Gita to reče, med delom, počitkom, zabavo, biti balansiran. Med gunami tudi biti balansiran. Tudi guna nevednosti rabimo. Spanec rabiš. Guno strasti isto rabiš. Da si malo aktiven, kreativen. Eta, guno vrline isto rabiš. Čim večji meri, da je človek je balansiran. V vsem biti iskren, krati pa takne. Zato Krišna pravi, glavna poanta, zakaj ga lahko nekdo razume, pravi Arjuna, zato ker mi nisi zavisten, zato ker si resnično iskren, iščeš. Preprost, ponižen lahko temu rečemo. Tako da v temu je umetnost balansiranja in zelo, zelo, zelo priporočam. Ker tudi včeraj sem poslušal eno audio knjigo od Marian Williamson, zelo zanimiva avtorca, zelo priporočam, čudovita. Čudovita učenja. Ona prihaja iz, težko bi rekel, iz krščanstva, zato ker se prav preučuje sveta učenja skozi oči zahodne teologije, hkrati pa na zelo ta globok, verjamem, spiritualen, modern način na stvari razume. In je rekla tudi to. In verjamem, da izrazito ima globoka spoznanja v življenju. Da je duhovni svet ali pa nebesa, nekateri rečejo, dejansko tukaj, zdaj, kjer smo. Zdaj ona omenja, da ne obstaja tudi lokalno, ker modrost pravi, da to ni čist res, da obstaja in tako in drugač, ampak da je preprosto od tega, na kak način človek funkcionira, se pravi, kako se uspe zbalansirati ali pa uskladiti ne, znotraj teh not, kjer so v literaturi in v literaturi v našem srcu zapisane, da dejansko lahko v hipu zadihaš, v mi se zbudiš v Božjem carstvu. In pa zadnje lastnosti, ki je potrpežljiv, zmeraj zadovoljen in samovladan, ter mi z umom in inteligenco osredotočenima name, pravi Krišna, z odločnostjo vdano služi. Tak bakta mi je zelo pri srcu. A jaz lahko res vam služim, če nimam pojma, kdo ste? Vidite, primer. A lahko vam služim, če nimam pojma? Primer, prijete vi k men, malo pojamrate. Jaz še preden vas pa poslušam, začnem dajati na svete. Pa ti začnem neki trobiti pa trositi. A vam lahko dejansko služim? Povejte, nam je vsem jasno, da vam ne morem, ja tak. Zato, če bi rad vas, če bi vam rad resnično služil, vas moram jaz najprej natančno spoznati, opazovati, poslušati, predvsem poslušati. In zato veliko ljudi reče, ja, služimo Boga, služimo Boga. To je rekel on, ko se je v VTC zabol, pa nima veze, ali bi Američan, ali bi Taliban, nima zel tem. To je rekel on, ko je postrelil 60 otrok na norveškem predleti, da je služil Boga. Ampak verjame, da vemo vsi, da vprašanje, če je to v njegovem interesu. In da lahko dejansko ga res kvalitetno služiš, da ne bomo ga preveč po svoje služili. Čeprav bo rekel, le super, lepo, fino, isto se reče, kot ko, če te ni domov, bilo ne vem, 10 let, pa prineseš pol mami čez čas eno rožico, bo mama v ekstazi, ono solzice, ko bi se ri sreče, ti ri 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 ri, bo mama zelo srečno vesela. Ne? Ali pa če prineseš, ne vem, zimske gume, čeprav mama niti, mam sam bicikl, ne, letni, ali pa če prineseš rakijo, čeprav veš, da mama niti ne pije. In na enak način se tudi zgori z našim dajanjem zadovoljni na osnovnih nivojih, kjer človek, če je končno do neke mere, tudi pršo maj k sebi. Na dolgi rok, pa če bi radi res kvalitetno služili, se priporoča, ej, daj malo poglej. Poglej malo, kam je všeč, kam je ni všeč. Daj malo poglej, no. Poglej malo potipi, malo praš. Vse ti bom povedal. Ti samo praš, potipi, poglej. Ker tudi v končni fazi dajanje, kjer vas služi mest, tudi bakti vidite v različnih gunah, kjer jaz probam vas služi tako, kot men paše. Katera guna je to? To je nizek nivo.
Primer, starši veliko probejo otroke služiti kot staršem paše. Kak je rezultat tega? Ne? Čuden, lahko rečemo milo rečeno. Zato, kaj naj bi tudi starši dali otrokom? Služili jih tako, kot dejansko oni rabijo, kaj je za njih dobro. In zato isto mi, se pravi, en osnovni nivo devocije je služiti, kako misliš ti, da je dober, zelo visok nivo devocije, ki pa tudi z lažnim egom povezan, je pa služiti, poskušati dajati tako, kot dejansko on želi ali pa išče, hoče, rabi. In to je tudi eno izmed poante učenj tega, te knjige Course in Miracles, krasna knjigica, in knjige Return to Love. Da poanta pravi, dej postav svoje filme malo izven središča, pa postavi najviše dobro v center. In boš v izredno kratkem času deležen, naslov se pravi Miracles pomeni čudeži, boš deležen čudežov. In ena izmed stvari, ki je tudi omenila gospa, je bila, ki me lahko posebej všeč, da pravi ne razvit potencial. Ona pravi osvobodit oziroma kapacitete. Ne zdaj, da je treba kar, preprosto je vse v nas že prisotno. Draga ekipa, tole kar tukaj danes govorimo. To je vse v nas prisotno. Duša nikogar ne sovraži. Ljubezniva, prijateljska, ne lasti si ni česar. Osvobojena lažnega egoizma. Enaka srečna, vedno srečna, blažena. Potrpežljiva, večna. Zmer je zadovoljna, samo obvladana in z umom in inteligenco vedno osredotočena na najvišje dobro. Tako da, hvala vam, draga ekipa, za to, da lahko skupaj take lepe, fine, prijetne stvari debatiramo, prakticiramo. Posebej sem vesel vseh priložnosti, kjer se v živo tudi srečamo. Upam in verjamem, da jih bo čim več. Predno pa gremo vsak na teren. Bomo pa zapeli še eno izmed mantr, ki smo jih peli že tudi zjutraj, predno se dan začel. Ja, in sploh preko pesmi, če je modrost, sploh v teh čudnih časih, hektičnih, radi nekateri rečejo, najlažje je vse te lastnosti začeti obujati. Prestaya Bhutale Srimate Bhati Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare Hare
Radeša, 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 Radeša. Hvala vam za krasne spodbude, za krasne komentarje. Upam pa verjamem, da bomo čim več od tega začutili, kaj se nam nudi v učenjih, kjer se razkriva srce vesolja, srce življenja, srce Boga osebno. In pa, če ste bile neštetokrat, ste bili neštetokrat načeti, prizadeti, ranjeni, še naprej, pa si upate in drznete imeti resnično radi vse, kar obstaja. Si zaslužite, rečeno je ljubezen, neverjetno, neskončno, pravo, sveto. Tako da, hvala vam za vse, lepo se imejte še naprej in pa vse dobro vam želim do naslednjič.